Pozdravljeni! No, z vami sem spet Binka Gantar in danes bomo govorili o ljubezni do sebe, o podzavestnih programih, kako jih prepoznamo in o moči reprogramiranja in odpuščanja. No, ker dejstvo je, za moje pojme je to nekaj osnova, ker dejstvo je, da vsakega izmed nas šola kakšen odnos prav posebej in mu želi razložiti ali pa pokazati, koliko se v resnici ceni. In vsi ti odnosi, ki nas šolajo, ki nam želijo pokazati, kdo sploh smo, ki nam kažejo ogledalo, ki imamo mi primanjkljaj in kaj se moramo še naučiti, to so najboljše izkušnje v našem življenju. Za samopodobo pa ljubezen do sebe ne obstaja nobena tableta. Dejstvo je, da je to ena stvar, na čemer delaš, je proces. In sploh odvisno sicer od tega, kako smo bili vzgojeni, kako smo bili, ko smo bili zelo majhni. In nihče izmed nas, ali pa vsi, smo si izbrali starše in smo točno tako izkušnjo rabili, kakršno smo dobili. Zdaj pa, če gledamo, kje se začne ljubezen do sebe. Seveda najprej vidimo, kje smo, že s tem, kako razmišljamo, ko se pogledamo v gledalo. In ko pogledamo in rečeš, kakšen trebuh imaš, kakšne noge imaš, mehko bi morala shujšati, pa imaš, 5 gub preveč in tako naprej. Tako da ljubezen do sebe je prva stvar, da prenehamo sebe kritizirati. Da začnemo sebi govoriti pozitivne stvari oziroma to, kar mi želimo, da se veča, to povejmo sami sebi. In če želimo, da se gube povečajo, potem dajmo to čim večkrat si povedati. Ali pa če želimo, da se nam poveča trebuh, dajmo si to še večkrat povedati. In prva stvar je ljubezen do sebe, pomeni, da postaneš prijazen do sebe, milina do sebe, da enostavno začneš s seboj komunicirati na bolj prijazen način. In za začetek je dovolj, če poiščete, kaj vam je pa všeč na vas. Kaj je tisto, kar imate lepo, mogoče imate lep nasmeh, mogoče imate lepe oči, mogoče imate neko lastnost, zdaj je bila ena gospa neverjeten smeh ima in to je njena dobra lastnost. Pa bi kakšen rekel, kako se pa ta smeje. Smeje se iz srca, ker je to ona. In še ena stvar je ljubezen do sebe. Veste kaj? Da ne dovolite ljudem okrog sebe, da vas kritizirajo. Ker že dovolj se sami včasih, a je tako. Zakaj bi mogli poslušati še kritike drugih ljudi? Kako izgledate, kako niste v redu? Ne dovolj tega. In zdaj postavite se za sebe. Ne pomislite na majčkenega otroka, kako se zna postaviti za sebe. 2-letniki znajo jasno in glasno povedati, kako želijo, na kakšen način želijo. In nam nikdar pozabila moja ta srednja hčerka Pija. Ona je bila stara 2 leti, pa kakšne 3 mesece, ko se je odločila, da je velika punčka. In ona je enostavno začela sama se oblačiti, bila je ponoči, podnevi bila suha, brez pleničk. Enostavno se je odločila, da je ona velika punca, v svoji postelji spala. In veste, kako je stala? Tako je stisnila dlani v pest in je stala in je, tudi velika punca tam, tunta tam, je rekla, velika punca sem. Pa vmes mora biti malo pozabimo, da smo odrasli in vsem drugim pustimo šofirati naš življenje in dovoljujemo, da manipulirajo z nami in izkoriščajo in na koncu, kaj se zgodi. Zdaj na zunaj lahko zgleda, da imata čist prijazen obraz, se smejete, vse je krasno in si misliš, ne, jaz ne. Ampak lahko pa preverite, kaj nosite v svojem srcu. Sploh, če imate že kakšne težave, recimo ščitnico, ali pa če imate težave z nečim, dajte preveriti, kje je vzrok. No, vam povem zdaj en primer ene gospe. Ona je v bistvu ima probleme s spanjem, zato ker ponoči je pač hrupno, blizu tovarne je, pač sliši, šumi v ušesih, v možganih in v glavnem ona je iskala vzrok, a je to karmično, a je to podzavestno ali kaj. No in sva naredili preprost test in to bom zdaj tudi vam pokazala in ta test je pokazal na koncu, da je dejansko ona podhranjena z magnezijom. Tako da, če vam šumi v možganih pa v ušesih, pomeni, da imate v osnovi pomanjkanje magnezija pa B vitamina. Tako da tukaj niso mogoče vzadej neki podzavestni programi. Ampak vseeno, poglejmo, kako preverimo. Poglejte, jaz za sebe, če dam roke takole na srce in rečem, jaz sem Minka. Globoko vdihnem, izdihnem in rečem, jaz sem Minka.
moje telo niha naprej. No, zdaj pa, če jaz rečem, jaz sem Frančka in nisem Frančka, glejte, jaz sem Frančka, gre nazaj. In dejansko na ta način lahko vsak izmed vas preveri svoja podzavestna prepričanja. Se pravi, na svoje ime, kamor greste, to za vas pomeni ja, in na v katero smer greste, na svoje ime za vas pomeni ne. No in zdaj vi lahko preizkusite svoje podzavestna prepričanja, recimo s tem, da ravno tako naredite, na srce date roko, vdihnete, izdihnite in rečete, recimo zdaj, če jaz prebavam s svojimi podzavestnimi programi, do svojih staršev ali pa do svoje mame v srcu nosim zamero. Ne. No, ne vam povem, prav odnos z mojo mamo. Krasen odnos imava, ampak zdajle je že par let nazaj, ampak prav za materinski dan sem ji enkrat napisala pismo, zakaj vse sem ji hvaležna. Ker dejstvo je, da nihče izmed nas si v prvem letu ni zmogel, bom po domač povedala, obrisati riti. Nihče. In dejstvo je, da je to nekdo delal in to ponavadi mame delajo. In glejte, ni nujno, da je to idealna mama, ki ni naredila nobene napake v življenju. In jaz tudi vem zase, jaz sem tudi mama, pa sem prepričana, da sem naredila veliko napak, ampak delam najboljše, kar zmorem in znam. In moja mama je delala najboljše, kar je zmogla in znala. In vaša mama je delala najboljše, kar je zmogla in znala. In dejstvo je, če je ostala kakšna zamera, je to zdaj vaša lekcija, da jo sčiste, odpustite, da greste preko tega. No, potem lahko pogledamo v svojem srcu, isto naredimo, lejte. Lahko vi zraven preizkusite. Se pravi, vdihnemo, izdihnemo, v svojem srcu nosim zamere do svojega očeta. Ne. No, pa gremo naprej. Jaz sem zdaj imela zanimive odnose. Veste, vsak ima kakšen odnos, ki ga šola. S temu rečem, da imamo osebne čustvene trenerje. In na nekem poslovnem področju se mi nekaj zaključilo in, a veste, nekaj časa sem hotela to obdržati, ker sem se trudila, ker sem delala, ker enostavno sem hotela obdržati. In zanimivo, bolj kot sem se borila, več težav sem imela. Ampak kje je bil pa tisti največja težava, vam pokažem, sem zdaj že sčistila, tako da tega nimam več, ampak še pred parimi dnevi sem imela težavo s tem. Lejte, ko sem preizkusila z nihanjem, in sem rekla, v tem odnosu poslovnem se počutim izkoriščena. Ta trenutek ne več, ker sem to zdaj že počistila, ampak sem šla naprej. Počutila sem se izkoriščena, zlorabljena, zmanipulirana in občutila sem jezo. In veste, kolikokrat pridemo v neke odnose, ko enostavno naven hočemo obdržati svoje, koliko primerov poznam. Ženske, ki bi že zdavnaj mogle reči, dosti je bilo. Ostajajo zato, ker so gradile hišo, ker so vložile v tisto steno in zdaj one ne želijo tega spustiti in ker ne želijo tega spustiti, so v borbi in a veste, kaj opažam? Zmeraj bolj bolne so. Življenjska energija ti začne odtekati, ker enostavno sam sebe rušiš in rušiš zato, ker ne želiš spustiti. In a veste, kaj sem zdaj jaz naredila? Spustila sem. In se počutam, lahkotno, kot bi lahko letela. No in naj vam povem eno svojo zgodbo, prav ta navezanost, da ne spustiš tega, na kar si navezan. In to je bilo v bistvu v mojem življenju največja šola, ker, veste, prvo vsak dobi svojo lekcijo in ta lekcija je bila, brez koga ne moreš živeti. Veste, tako pametno je govoriti za druge in rečeš, no, brez koga ne moreš živeti. Brez sebe, odloči se za sebe. Dobila sem točno to lekcijo v svojem življenju, brez koga ne moreš živeti. Pred 2 leti sem se odločila, da zaključim zgodbo mojega zakona in po 25 letih sem se odločila, da pač odidem. Seveda sem uredila vse potrebno, da bodo lahko otroci tudi pri meni živeli in sem bila prepričana, da moje 3 hčerke bodo odšle z mano. In tisti dan, ko sem odšla, so moje 3 hčerke se odločile, da ostanejo pri očetu. No, ne vam povem, stvari so se uredile, moje 3 hčerke so en teden pri meni, en teden pri očetu, imamo lepe odnose in predvsem nismo v borbi, a veste, lahko normalno govorimo, ker poznam toliko primerov, tudi potem, ko že odidejo, pa še kar razlagajo, kaj je kdo komu naredil, kako je nekdo nekoga izkoristil, se včasih se tudi sama še ujamem v to, ampak smo ljudje, ki se učimo, a je tako.
No, ampak da vam povem lekcijo. Ta lekcija je bila, brez koga ne moreš živeti. In tisti dan, ko sem odšla dobesedno s psom pod pazduho in glas, ki mi je rekel noter v možganih, je rekel, no, dokaž, brez koga ne moreš živeti. Bila je zanimiva lekcija, veste, kot mama, ki sem bila doma z otroci, je bilo to zame res dejansko najtežje, kar sem dala v življenju skozi. Ampak eno lekcijo, ki sem jo predelala, je to, da je vredno. Vedno je vredno. In ko upaš narediti tisto, česar te je najbolj strah, te življenje nagradi. Zmerom dobiš potem več, kot si sploh upaš pričakovati. In vse gre potem v pravo smer. In veste, obtičimo v službah zaradi varnosti, v odnosih zaradi varnosti, v nekih poslovnih prostorih zaradi varnosti in si ponavljamo, ne morem, ne gre, nimam denarja. Točno to dobimo. Življenje je vesolje, stvarstvo reče, točno to, izvoli, tukaj imaš. Dvomiš, dobiš točno to. In po drugi strani, ko pa upaš spustiti tisto, na kar si navezan, življenje te nagradi. Verjemite mi, zaupajte, ker mene je sigurno nagradilo in sem prepričana, da je vsakega izmed vas, ki se je upal spustiti tisto navidezno varnost. No, zdaj pa pojdimo naprej. Se pravi, eno stvar smo pogruntali, kaj je s temi podzavestnimi programi. Kaj nosimo v srcu. Zdaj pa, ko to nosimo v srcu, zdaj pa kako to odstraniti iz svojega podzavestnega dela. Zdaj podzavestni del deluje na ta način, en program ali pa en način je s ponavljanjem. Da dolg časa določeno stvar ponavljamo in na ta način potem si pridobimo nove podzavestne programe. Recimo, vožnja kolesa. Drug primer je vožnja avtomobila. Spomnite se, kako smo bili na začetku, ko smo vozili avto, si sedel tam za volanov, komaj si se premikal, na vse smo mislili, kaj moramo s klopko gasa, po domačem pride zavoro, kaj moramo narediti. Danes, po tolikih letih, ko imamo izpit, to je vse avtomatično, zraven lahko telefoniramo, govorimo, vse gre spotoma. Ravno tako je pa podzavest. Na začetku s ponavljanjem se pride do podzavesti. Počasi pronicajo te stvari v našo podzavest. En stavek, ki je meni osebno zelo pomagal, je stavek, naj Kristusova ljubezen do tega človeka napolni moje srce. In ko si dalj časa ponavljaš to, naj Kristusova ljubezen do tega človeka napolni moje srce, naj Kristusova ljubezen do tega človeka napolni moje srce. Ko si par dni ponavljaš, enostavno jeza izpuhti. Zdaj naslednja taka zadeva, kar je meni zelo pomagal, je pa zdravilni kodeks. In zdaj sicer preizkušam se še na nove zadeve, ampak o tem kdaj drugič. Ampak za začetek, glejte, spodaj imate link, lahko greste naprej pogledati in boste našli glede podzavestnih prepričanj in reprogramiranja. In to je proces. Jaz sem rabila približno 3 tedne, da sem odstranila vse zamere, vse negativne občutke, da sem počistila vse iz otroštva, da sem počistila, recimo en moj program iz mojega otroštva je bil, da se je potrebno za ljubezen truditi. In veste, kje sem to pobrala? Jaz sem doma iz Sevških hribov in dejansko moja mama, to mi je enkrat govorila, je rekla, ko je bila noseča za mene, ona je prišla na kmetijo, moževi starši jo niso sprejeli in ona si takrat ponavljala, večkrat govorila, če bom pa še bolj pridna, me bojo pa starši imeli radi. Če bom še bolj pridna, me bojo pa starši imeli radi. Si bom zaslužila ljubezen. To je bil moj program, da se je za ljubezen potrebno truditi. Ampak vemo, da če te ima nekdo rad, te ima rad. Če te nekdo nima rad, ti se lahko voziš po trepalnicah, te še vedno ne bo imel rad. Ker dejstvo je, da ta občutek ljubezni ni povezan s tem, kaj narediš pa koliko narediš, ampak s tem, kar ti si, koliko te nekdo spoštuje. Ali pa po drugi strani tudi odnosi so samo ogledalo, koliko mi sami sebe spoštujemo. In jaz sem prepričana, da moji odnosi v preteklosti so me sigurno šolali ene preproste lekcije, kazali so mi ogledalo, koliko osnovi sebe cenim. In ja, seveda, ker se nisem cenila, so imeli pravico, da so mi povedali marsikaj v glavo,
da so bili nekateri neprijazni do mene, nesramni in moj program spet, da so me izkoristili, ravno tako program iz otroštva. Pa mislim, da imam tukaj še kaj zadelati, tako da vsi smo na nekem procesu, se učimo, tako da mogoče sem se že kaj naučila, da lahko vam pomagam naprej, tako da z veseljem čez par dni pošljem nov video, kjer bomo več govorili še o odpuščanju. Tako da vem, da o tem veliko govorim, ampak če ne čistimo preteklosti, če smo zataknjeni v preteklosti, ne moramo iti naprej. Tako da čas je za prehod v novo dobo, veste, tudi če se mogoče ta trenutek še ne vidi, ja, se že kaže nov dan. Tako da lepo se imejte.